Pogled v znanost. Pozdravljeni, dr. Marko Kovač. Pozdravljeni. Ena prvih besed, ki jih izgovori otrok, je avto. In midva se bova pogovarjala o vaši novi knjigi in spomenljivim naslovom Pospeševanje skozi zgodovino avtomobili med stereotipi in statistiko. No, na hrbtni strani med drugim piše, da se ukvarjate s popularizacijo znanosti in tale vaša knjiga, moram reči, res odlično krmari med grafi in anekdotami, tehničnimi opisi in šalami celo. In ta dvojnost res zaznamuje tudi avtomobilizem. V bistvu je tam, kjer so avtomobili, med statistiko in strastjo. Pa začniva takole za ogrevanje. Zaupajte nam en stereotip o avtomobilih in prometu, ki ga statistika uvrže. V knjigi sem raziskoval ene par stereotipov, ki se je dalo skozi številke, skozi registre preveriti. In en od zanimivih je bil ta, da si moški v srednjih letih raje zamislimo kabrioleta. Pa je ravno v srednjih letih je relacija negativna, v bistvu je več dam, ki si v srednjih letih zaželijo kabrioleta kot moških. Dr. Marko Kovač, kako se pri študijah o energetski in prometni učinkovitosti upletajo antropološka in sociološka znanja? Ker to je bistvo, se mi zdi, tudi v vaši knjigi. Ne? Če pogledamo zdaj ta zeleni prehod, ki je zelo razvpit, imamo zelo veliko javnih mnenj oziroma mnenj posameznikov, ki se ne strinjajo z določenimi tehnološkimi rešitvami. In je pametno pogledati ta mnenje, jih nekako ovrednotati in mogoče najdati protiargumente ali pa pokazati, da so določene stvari vse niso tako hude, kot se zdi. Sploh v zadnjih letih spet narašča tam odpor proti električnim avtom, saj na ravni teh družabnih medij ali pa gostilniških debat je bilo čas. To je mogoče smiselno pač razložiti, kakšne so tehnološke prednosti enih, drugih. Tudi proizvajalci avtomobilov imajo svojo logiko v zadi, tudi vlade imajo svojo logiko v zadi. V bistvu vsi delujemo v neki končni družbi, na končnem planetu in probamo nekako svoje ideje izkoriščati. In zgleda, da so avtomobili že skozi zgodovino nek tak zanimiv predmet, s katerim se lahko izražamo svoje mnenje. Mogoče lih ni tako, se zdi ne najbolj primeren, ne, izražati svoje mnenje skozi avto, ampak ta družbena klima se tudi skozi neke te zadeve izraža. Ja, in avtomobili so na nek način seveda čudež in prekletstvo. Spomnil sem se na tom, kako se na primer zgrozim, ko v avtomobilu zacinglja opozorilo. In če je sreča, gre le za opozorilo, da je zmanjkalo vode za pranje vetrobranskega stekla. Vi pravite, da ste spoznali avtomobilsko dušo in da je ta zlobna kot sam Satan. To se mi je zdelo zanimivo, ko ste govorili o stoenki. Ja, sploh mogoče v moji mladosti, ko še ni bila tehnologija mogoče perfekcionirana, ne, kot je dan danes, me je zmeri presenetilo, kako se lahko stvar pokvari na tok zanimivih načinov. Ne. Ko že človek, da ni mehanik, ne, ko že misli, da je popravil določeno zadevo, se zadeva spet zelo, ta Murphyjev zakon bi rekel, da zelo močno velja. Potem sem videl tudi med študijom, da v bistvu ja, ne, tudi znotraj študija smo probali take zadeve nasloviti in razumeti, zakaj se to dogaja in tako naprej. So vas ravno te uganke tako navdušile nad avtomobili, da ste potem se začeli z njimi tako ukvarjati? Vstopili v avtomobilsko industrijo, kaj vas je tako potegnilo? V bistvu slučajno je bila avtomobilska industrija, hotel sem imeti industrijo pač, kjer smo se precej ukvarjali z razvojem procesov, kako narediti določen izdelek. Hotel sem nekako iz akademskih vod spoznati še ta drug del, ker je tudi zelo fascinanten. Vse je fajn imeti določene rešitve na papirju, ampak potem jih je treba spraviti skozi vse papirologijo, stroje in na koncu tudi ljudi v neko prakso, v nek končen izdelek, pa ta izdelek mora pa zadovoljiti tudi kupca. Prepričati kupca, da je tisto, kar bomo naredili, pa
je zadost dober za njega. Ja, se v knjigi tudi omenjate marketinške strategije, ki so pri tem izredno pomembne. Seveda ljudje predmetom pripisujemo človeške lastnosti, sploh avtomobilom. Nekateri do njih gojijo strastna čustva, se celo vzburijo. Prav na to igra oglaševalska industrija s personifikacijo strojev, kot pravite, in metaforami, naprimer hiter kot raketa, zvok rjovenja motorja, avto je vodljiv kot v sanjah, graciozno in okretno drsenje skozi zavoje. Slovenci imamo avtomobile zelo radi, ne? In to ima svoje ozadje. Ja, mislim, lahko bi rekel, da smo tehnični narod v tem smislu, da smo sodelovali pri razvoju avtomobilov, tudi potem smo imeli imamo še zmeri par tovarem zagnancev, ki delajo neke svoje stvari in razmišljajo o tem, kako izboljšati zadeve. Ne. Je zelo zanimivo, v bistvu, da se ta razvoj avtomobilov v Sloveniji pila zelo sporedno z nekim razvojem tudi slovenske družbe. Recimo konc 19. stoletja, zanj se gledali neke zemljevide o stopni pismenosti v Avstro-Ogrski. In so slovenske dežele bile nekje na repo Avstrije. Ne? In potem s koncem 19. stoletja, potem celoten 20. stoletje v bistvu začnemo v bistvu rast, dobimo univerzo, dobimo že prej izumitelj univerzo, zmeri več ljudi izobražujemo in delamo hkrati tudi zmeri bolj industrijske stvari. Industrija se poraja že v ranki Jugoslaviji, prvi, potem v drugi. In še zmeri smo tle, tako da se mi zdi zelo zanimivo ta neka usporednost. Ne bom rekel, da smo zdaj Slovenci odvisni od avtomobila v tem smislu, da če ne bi avtomobila, ne bi bilo, ampak smo nekako izkoristili, se mi zdi, ta zgodovinski sunk. Ja, sej, naprimer, slučajno sem se pogovarjal z eno gospo Prili, ki je tako mimo grede omenila, da imajo podjetje, ki proizvaja nek zelo specifičen del za eno od avtomobilskih, velikih avtomobilskih znamk, ne? Recimo takih je verjetno kar nekaj, pa za njih ne vemo. A ne? Hočem reči, iz koliko drobnih delov so recimo avtomobili sestavljeni in k temu prispevajo podjetja in znanje z celega sveta, ne? Tudi Slovenije. Ja, je v bistvu kar težko ugotoviti, iz kolikih delov so kompleksni stroji narejeni. Za avtomobil je nekje 15.000 so bili prvi avtomobili, Fordov model T, tam nekje, danes govorijo okoli 30.000 avto z več opreme, mogoče ima malo več delov, ne. Predvidevam pa, da bo elektrifikacija malo spet znižala število teh delov, pa spet odvisno, v katero smer bo šla industrija, če bo šla se razvijala vzvedno večje avtomobile, ta upad ne bo tako velik. Če bomo pa šli nazaj na manjše zadeve, pa se zna ta razmerje spet mečkan zboljša, da bo manj število delov. No, prijatelj arhitekt mi je enkrat rekel, ker ni zanimivo, kako je avto vse do danes v bistvu le škatla na štirih kolesih. Avto se je torej razvil v izredno zapleten, zmogljiv tehnološki dosežek, a kakorkoli obračamo, ostaja koncept praktično povsem enak. Šlo je torej le za evolucijo. Ceste niso več kolovozi, ampak osnovna ideja ostaja povsem enaka. Mislite, da bi, če bi z današnjim znanjem na novo izumljali prevozno sredstvo, iznašli kaj drugačnega? Mislim, da ne. V zadnjih dneh spet malo gledam določene statistike, očitno že nekaj časa pretekal, odkar sem knjigo pisal in sem gledal naslov je prav evolucija transporta in je pot, ki jo vsak dan naredi človek v različnem časovnem dobju od poznega 19. stoletja do danes in ja, najprej smo začeli z vlaki, ampak najhujši vpliv na naše življenje imajo pa avtomobile, se prav lepo vidi. In če pogledamo vso zgodovino teh prevoznih sredstev, ja, se gre za podobne zadeve. Pač vlaki so zelo podobni avtomobilom, samo da so avtomobili bili, da niso bili odvisni od tirnic, pač cesta je mečkem bolj univerzalna, lahko še kakšni kolesarji uporabljajo, pa tudi pešci, tudi konjske vprege, konc koncev še takrat. Ampak potem se zadeva nekako pri kolesih zaustav, nismo kaj dost naredili. Nazadnje, ko so naredili recimo preskok v kolesu, so bili te roveri na luni, ker pač ne morejo imeti pneumatike napolnjeno, z zrakom in so imeli kovinska kolesa in to je bilo to. Ne? Zdaj vsi roveri, ki grejo na Mars ali na Luno, imajo kovinska kolesa in to je to. Ampak v večinami na Zemlji imamo pa še zmer stare dobre pneumatike, ki jih je Dunlop naredil tudi konc 19. stoletja. Določene rešitve so pač take, ne? So z nami, smo jih mogoče v prvih letih dosti dobro naredili. Mislim, da imam primer tudi za žlico, ne?
žlica se na zadnje čase ne spreminja. Dobro, je mogoče malo take, malo drugačne oblike, ampak osnovna ideja je približno ista. Vse vsi bi imeli radi leteče avtomobile, ampak se mi zdi, da to je ena od teh stvari, ki sicer jih znamo izumiti, ampak so pa zelo nepraktični. No, sicer se že v času italijanske renesanse ne porodijo ideje za nekaj približno podobnega avtomobilu. Bile so celo ideje pogona na veter z jadri. Ja, v času renesanse se začelo kvariti z, danes bi rekli, mogoče igračkami, tako, avtomobilčki na pero, mogoče manjšimi modeli in razmišljati, kako določeno potencijalno energijo v peresu prenesti v kinetično. Tudi Leonardo da Vinci je bil en od teh, ki je risal neke modele, niso delovali, ne, jih bo treba malo potem, ampak so ugotovali, da nekaj podobnega bi mogoče celo delovali, ampak seveda to je bila nek koncept, vendar se je pol izkazal, da v bistvu rabijo mogoče malo močnejši pogon, kakor sam pero. Tudi mislim, da na Nizozemskem so na teh sipinah uporabljali jadrnice na kolesih, ki so v bistvu bili nek prototip, potem so razmišljali, da bi na mesto jadra uporabili mlin in ki bi poganjal kolesa in podobne zadeve, ampak še nekako v 19. stoletju, ko začnejo z nekim motorjem, z notranjim izgorevanjem, pa se pa začne lepša pot avtomobilov. Še prej razmišljajo o avtomobilih na paro, šele kasneje so se ti sestavni deli sestavili skup, da se lahko naredili. Tudi električni avtomobili so začeli že, oziroma električni vozički ali nekaj takega so začeli že sred 19. stoletja, oziroma prvi polovici 19. stoletja, pa so rabili spet potem 50 let, da so nekak spravili v obliko, da so lahko ponudili to kupcem oziroma uporabnikom. Ne. Ja, se to je zanimivo, da zdaj se z elektriko pravzaprav vračamo na neki način skoraj da na začetek. S kakšnim avtom pa se je prevažal baron Kodeli, imel je prvega na Slovenskem, ampak se je potem z njim odpravil na izlet v Nico in ga tam zakockal, ne? Ja, tega dela ne razumem čist dobro, kaj je to z moškimi v Sloveniji, ki se podvržajo kocki. Tudi Nikola Tesla je znala njegova epizoda v Mariboru, kjer so ga vrgli ven iz mesta, ker je kockal oziroma kvartopirc. Hvala Bogu, da so ga v Mariboru ven vrgli, ker zatem se odpravil v Ameriko in tam izumil, bom rekel, elektriko v narekovajih, ne. Prispeval veliko stvari. Ne, tako da, In tudi Kodeli ne, prispeval potem kar nekaj inovativnih rešitev. Očitno je bilo treba nekaj narediti, da se je z Nice vrnil domov na Kodeljevo. Ne. Bil je Benzov Velo, to je bil zelo tak šibak avto, to je bilo govorilo 1899, to bili so, ko mi začeli in z njim mislim, da se je popeljal malo po Ljubljani, potem pa že takoj naprej v Nico, je pa zanimivo, da je v bistvu ta zelo betežen avtomobil ne, zdržal do Francije, tako da po tistih cestah, to niso bile avtoceste takrat, ne, to so bili kolovozi. In to so bile hitrosti okoli? Jaz bi rekel 10-20 km na uro, 20 se mi zdi že zelo veliko. In to sem vprašal zato, ker mi je zanimiv podatek, da so že zgodaj nekateri avtomobili dosegli hitrosti čez 200 km na uro. Ja, ampak to je bilo že v tem 20. stoletju, 20. že globoko bilo 20. stoletju, 20. letih. So potem začeli malo dodati tudi eno zanimivo epizodo, ki poskušam filozofijo italijanske avtomobilske industrije skozi avtomobil, to mislim, da je Fiat S76, torinska beštija, ki je v bistvu bil ogromen motor, 27-litrski motor, ki so ga posadili na 4 kolesa, zgleda kakor nakupovalni voziček pravzaprav. Ne? In so z njim hoteli podreti svetovni rekord in jim je ratalo zelo italijansko. Ne? V eno smer je zadeva delovala, v drugo smer se je zadeva pokvarila. In v bistvu uradnega hitrostnega rekorda niso dosegali, ker pač je bilo potrebno obedve smeri, ampak je bil pa najhitrejši avto v tistem trenutku na svetu. Ja, no, se glede na nizke hitrosti prvih avtomobilov si morda težko predstavljamo, ampak tudi prve dirke se zgodijo že tam konec 19. stoletja. Ne? V bistvu gre spet za dve usporedni zadevi. Ne? Takrat se začnejo zelo močno te športi pojavljati. Na eni strani imamo fuzbal, vsi poznamo kot druga polovica 19. stoletja. Hrati se začnejo tudi kolesarske dirke. In tudi avtomobilske dirke so nekako, vsi so se hoteli nekako primerjati z en z drugim, ne? No, nekako neko upanje, da bomo lahko tako določene nesoglasje med državami živeli skozi take dirke, ampak nam še ni ratalo.
tistim trenutku. Ne? Zgodovina ponuja številne zanimive zgodbe. Recimo, nova cestna vozila so povzročala gnečo, seveda v Britaniji je upor proti njim celo izsilil zakon, da pred vozili z lastnim pogonom hodi oseba z rdečo zastavo, ki trobi v rok. Mečkan politična tudi zadeva, oziroma gospodarska. Velika Britanija je bila začetnica železniške industrije, v bistvu so železnice začele. Veliki Britaniji širt in so v bistvu najbolj napredovali v prvi polovici 19. stoletja. In ko so prišli avtomobili, se jim je zdelo, da ne prinašajo toliko dobrobiti, kot sama železnica, oziroma so bili železniški, bom rekel, lobi toliko močni, da so lahko zahtevali dodatno varnost za avtomobile s to rdečo zastavo, kar je nekaj, trajalo do nekaj leta 1900, so mogli imeti vsi avtomobili pred sabo nekoga, ki je mahal zastavo. Še do prve svetovne vojne pa smo pri nas vozili po levi, no tega pa nisem vedel. V Italiji nekaj časa celo po obeh stranih. So v Italiji to še zmeri traja, ne, bi lahko rekel. Tudi pri nas še znaj. Ja, zakoni so veljali za pokrajine in lahko so dve sosednji pokrajini imela različne zakone. Kot rečeno, v Italiji je bila razlika med podeželjem in mesti. To se spet mogoče danes predstavlja, kakor da imamo avtocesto, ki se malo tako levo desno, ampak to so bile zelo oske ceste, za počasno vozila, tudi vozila niso bila zelo hitra, tako da je bilo obladljivo, ko je pa promet tako narasel, da je bilo potrebno se odločiti, so pa pač sprejeli določene zakone. Ampak to ne bi izmečevanja ne, prišlo, ker naj bi se to srečanje dveh zgodilo lažje, če je nasprotnik na tvoji desni strani, kjer imaš večine desničarjev, kjer imaš orožje, ne? Ja, tudi Angleži so maširali po levi strani, tudi vojske, ki so se premikale, seveda Napoleon rekel, ne bomo tega tako in potem šel na drugo stran in iz tega pa malo kolobocija je ratala, Napoleon je hoto malo po svoje, ampak očitno smo vsi še zmer bili tako, ja, kakor nam baše, ne. No, potem v nadaljevanju je bil za razvoj avtomobila pomemben zasuk stran od kočije, da torej niso več gradili na njeni osnovi. Čeprav me nekateri današnji avtomobili, sploh tisti najbolj luksuzni, recimo angleški, spominjajo na neki način prav na kočije, bolj po filozofiji seveda kot obliki, ampak ta koncept, da sediš zadaj, veliko lesa, zavese. Namreč na enem od ženevskih sejmov se spomnim je eden od novinarjev rekel, pa zakaj bi si kdo kupil tak avto? In takrat se mi je posvetilo, seveda to so sodobne kočije, to mi morda težko razumemo. V Angliji pa verjetno lažje. Ja, moram reči, da... Ti Rolls-Royce ne, in vse to. Ti Rolls-Royce so bili nekako narejeni tako, da so nadgradnjo sami naredili. Najprej na začetku so kupovali podvozje pa motorje iz Francije, kar je za Angleže groza, ampak sami pa delali nadgradno, luksuzno, v bistvu vsak avto je bil nekaj posebenega. Definitivno v tem segmentu luksuznih zadev je najbrž ne, meja samo ne bo, pa še to vprašanje, ne. Vidimo prijelo na masko in podobnih, da tudi to nas danes ne ovira več, ampak to z avtomobili ima mogoče samo to veze, da imajo mogoče motor pa kolesa. Ni pa to vsak objekt, s katerim bi hodil od A do B. No, avtomobilske znamke so postajale nacionalni simboli, in prav v kontekstu tega, kar so se zdaj pogovarjala, seveda nekateri avtomobilski dizajni so posegali že skoraj da na polje umetniškega izraza ali pa vsaj vrhunskega butičnega dizajna, pa vendar v sodobnem času pa opažamo zasuk, ko si postajajo avtomobili precej podobni, razlikovalni element upada in to ne bi bilo zato, ker se do konca prejšnjega stoletja velik del avtomobilov zasnovali zunanji oblikovalci, ki niso bili nujno specializirani za avtomobile. Lahko bi rekli, kot pravite, da je bil videz avtomobilov bolj usklajen z ostalimi vsakdanjimi predmeti. V novem tisočletju pa sta prevladali korporativna logika, korporativna estetika in dizajn oblikovalcev znotraj podjetij. Ja, se, če se spomnite, avtomobil tudi mogoče starejših iz pred druge svetovne vojne, ne, tiste
Zdaj nikoli ne vemo, je Krazreva stolpnica zgleda kot avto ali Krazreva avtomobile zgleda kot stolpnica. Nekak je bil tak, art deco v tistem času, je bil tako za arhitekturi kot pri avtomobilih. Tudi še kasneje, recimo, cela generacija avtomobilov zelo, zelo posebna, te 50-60 leta, ta okrogle zadeve, pride v Ameriki, raketne oblike, avtomobili postajajo skoraj zelo podobni raketam in tako naprej. To traja še kar nekaj časa, poznamo te italijanske oblikovalske studije, ki so sodelovale pri velikih avtomobilih, tudi zdaj, ki je praznoval 50-letnico Volkswagen, ne, so ga v Italiji oblikovali, ne, niso Nemci, ampak Italijani so dali mal pridaha zraven, tako da je obstajal tako saj, da avtomobil mora nekak biti mogoče tudi malo estetski, kot danes. Danes je pa že zaradi tega, ker si podjetja sposojajo dele eno drugega, morajo biti nekak, mislim, je naša izbira, da so si zelo podobni, da pač da nasilimo ven iz poprečja. Mogoče je tudi povezan s tem, da v čas, če nisi najdel od svojega avtomobila na parkirišču, ne, je bilo fajn, da je malo drugačen od sosedanga. Danska imamo to odpiranje na daljinca, to ni več tak problem. Ne. In so lahko vsi avtomobili približili enaki, se bo že to prav odklenil. In ker so si tako podobni, bi si mislili, da je še toliko pomembnejši element razlikovalni vsaj barva. Čeprav hkrati pa statistike kažejo, da so ljudje včasih v večjem deležu posegali po različnih barvah kot danes, ko prevladujejo črna, srebrna, siva, bela in prav te tudi najbolje ohranjajo vrednost vozila statistično. Ja, po določenih podatkih, kar smo pregledali, naj bi bili sivi nekak najbolj, tako najbolj neutralni spet. Ne, nočemo imeti avtomobila, ki bi mal zgledal drugače, pa res, da danes je 80% avtomobilov se mi zdi monokromatskih, oziroma od bele do črne, pa mestne, ne, ta očitno 50 tenkov sivine knjiga je avtomobilska, sam še ne vemo tega. Recimo 50 let nazaj je bilo barov, nekaj 80% barov, mislim, rdeča, rumena, zelena. Danes je takšni avtomobili precej redki. Ne. Najbolj še vzrok v neki ceni, pač podjetja ponujajo samo eno barvo, drugo je treba doplačati in potem ljudje, ki vse najemljajo avtomobila kot nek statusni, večina ga najemlja kot statusni simbol, pač ostane nekak s to izbiro. In mogoče to pač vzrok za to nekako monotonijo na področju barva. No, meni se je zdel zelo zanimiv ta podatek. Značilna zelena barva Land Roverjev je posledica tega, da je po vojni pač bilo na pretek zelene vojaške barve. Veliko teh avtomobilov, ki so izhajali po drugi svetovni vojni, pa po kakšni krizi, so pač poskušali izkoristiti tist, kar imajo že na voljo. Ne. Tudi recimo komplement Land Roverjev v Nemčiji bil Unimog, to je bil pol tovornjak, pol traktor in so nekako kombinirali, ker so hoteli za potrebe kmetov pa delavcev narediti nek avto. Podobno se dogaja v Veliki Britaniji, tudi pol traktor, pol avto, pol tak mini pick-up, ali kako bi rekel. Ne. In so pač uporabili, zato je bil kvadratas, ne, ker niso imeli strojev za oblikovanje pločevine in so uporabili tist, kar so imeli. Imeli so pa ogromno količino tudi ostankov od letal in so lahko določene zadeve pač uporabili tudi iz letalske industrije. Ker ste že omenili velikost avtomobilov, je seveda zanimivo, da v zgodovini so se avtomobili manjšali, pa spet povečevali. Danes smo v času, ko postajajo vse bolj aktualni športni terenci, ki tako zauzemajo večjo površino na cesti. Avtomobili so tudi vse hitrejši, hitrost prometa pa stagnira ali se celo upočasnjuje. Infrastruktura pač ne dohaja te gostote. Avtomobili imajo seveda velik vpliv na okolje, narekovali so strukture mest, v uporabi pa so, to je zanimivo, samo 5% časa, preostanek je namenjen počivanju na parkiriščih ali v garaži. In ko se peljem kdaj mimo blokovskih naselij, v Šiški na primer, se zgrozim, ko vidim te količine vozil zloženih povsod. Nihče ni predvideval tega, ko se je gradilo naselja pred pol stoletja. Ja,
Danes mislim, da v Sloveniji na 1000 prebivalcev imamo nekje več kot 550 avtomobilov. V določenem segmentu družbe, govorimo o ljudeh v srednjih letih, ki so v službi, je ta zadeva 800, lahko celo več. Ne? Celo določene, zelo oski segmenti imajo več kot en avto na osebo, pričem je zelo zanimivo, da vsaj jaz ne razumem, kako ljudje vozijo več kot en avto krat, ampak imamo pa očitno. Ne? Ta zadeva je šla iz domene nekega uporabnega predmeta avtomobila ne, v dodatne luksuzne zadeve, ki pač je dovolj pocen, da lahko stoji pred bajto in ga uporablja, ko hočemo. Ne. Zdaj, nedavno sem prebral eno knjigo od Henrya Graberja Paid Paradise, How Parking Explains the World. Zelo zanimivo je, da je imel avtor. Ne, ne gledati avtomobile, kakšni so na cesti, ne, ampak gledajmo jih tam, ki so večina časa parkirani. Ne. In je v bistvu skozi parkiranje prav pojasn, ne samo avtomobile, ampak sodobno družbo. Ne. Tudi, ko so spraševali glede tega, kako bo promet zdaj, ker bo Dunajska zaprta, oziroma je bila zaprta, ne, pa če bo res obstal, v bistvu promet stoji, ne? 25% časa avtomobili stojijo, ne? Tistih par procentov, ki se vozimo z njimi naokoli. Tako da, ja, ta kontrapunkt je ratov zelo močen, sploh z reko naraščenem blagostanja v družbi, pa tudi ukinjamo nekak te javne potniške promet. Se vemo, ljubljanski avtobusi so, bom rekel, šala. Zdaj z železnicami se precej trudimo ne, in so zadnji podatki, če sem prav videl včeraj, da so prepeljali več potnikov, spet, da se spet uspenja. Tako da, mislim, da tudi zaradi vseh teh dodatnih stroškov ali onesnaženja in podobnega, ki prinesejo osebne avtomobili, počas se poskušamo najti spet ravnotežje, boljše ravnotežje, no, kako iti v mogoče razširjen javni potniški promet, mogoče kdaj se usesti na bicikel, narediti par kilometrov do ali trgovine ali česarkoli že, tudi na izletje, mogoče s kolesom in tako naprej. To se morda spreminja. Je pa res, da so te zadeve spet, gremo mogoče čisto začetek na enega pogovora, ko smo se pogovarjali o tem, kako ljudje dojemajo določene stvari. Podobno je tudi s tem, če jih v narekovajih silimo v javni potniški promet, če ga ne dojemajo kot nekaj, kar je v bistvu zelo enostavno, kar je nekaj lahko tudi udobno, ne? Ampak ljudje bojo dojemali to, če bo to res. Ne? Če jaz govorim, da so pa avtobusi super, pa ga sam ne uporabljam iz tega, ker do mojega delovnega mesta porabi preveč časa ali pa je praktično neudoben in tako naprej. Potem ne morem pričakovati, da bojo vsi ostali ljudje sprejeli te moje besede. Ne? Nekak se mi zdi, da je treba tudi narediti domačo nalogo, pa izboljšati te alternativne metode. Ker pomenljiv je tudi ta podatek, da osebni motorni promet porabi 56% prometnih površin, naredi pa le slabih 20% poti. Torej, če se je nekoč lobiralo za odpravljanje javnega potniškega prometa, bi bilo zdaj res logično, da lobiramo spet zanj, da ga spodbujamo, ne? Ja, jaz mislim, da je smiselno loviti neko ravnotežje. To ne pomeni, da je treba prepovedati osebne avtomobile, kar je spet ena od teh dikcij, ki se zelo rado zasledi, da hoče zeleni prehod in podobne zadeve prepovedati osebne avtomobile. Treba se pa zavedati, da osebne avtomobili so po celem svetu, tudi pa, predvsem pa v razvite Evropi in Ameriki, zelo močno spodbujani. Ne? V bistvu, recimo, če pogledate, parkirišča so v bistvu subvencionirane strani mest, tudi uporabniki avtomobilov naplačujejo za vso eksternalje, tako kar temu pravijo ekonomisti, ne, zaradi onesnaženja, zaradi zastojev in podobnega. Ne. In če bi se to dali v ceno, bi mogoče bili osebni avtomobili manj vabljivi v določen segmentu družbe. Seveda hkrati bilo pa treba tudi kvaliteto javnih alternativnih metod prevoza, kaj imam sodi tudi javni potniški promet povečati. Ne. Znači ne pomaga, če na eni strani naredimo avtomobile neskončno drage, na drugi strani pa ljudje ne bojo imeli sredstvo. Ne, kaj, mislim, možnosti da na drugačen, mogoče boljši način prometa. Tako da tukaj je veliko stvari treba še upraviti. Ja, ker pozabljamo, da
na okolje vpliva marsikaj. Naprimer tudi obraba pneumatik in zavor onesnažuje okolje. Potem je tu še hrup, ki naj bi bil kriv za 16 tisoč prezgodnih smrti letno v Evropi. Ja, to so podatki Evropske okoljske agencije. Del raziskav, kako pač hrupno okolje vpliva, da krajša naše življenje, krajša recimo s tem, da je okolje bolj stresno in zaradi stresa umre toliko, toliko ljudi. Tudi podobno je z nekak z osnaženjem zraka, s tem, da tam je mogoče zadeva malo lažja, ker lahko delce vidimo. Nedavno smo se lahko šalili, da Ljubljančani verjamemo v zrak, ki ga ne moramo videti. Ampak žal, ta zadeva, ko imamo različne škodljive delce onesnaževala v zraku, žal tudi vpliva, da določen del populacije prej umre. Avto je status, je moč, nudi nam preobleko na cesti, drobcen človek bo v velikem avtu pač velik. Avto je moč, ampak ko smo že pri tem, posebej agresivno vedenje voznikov je naprimer opredeljeno kot psihična motnja. In čeprav so potniki v velikih vozilih, naprimer športnih terencih, nekoliko varnejši, pa so taki avti bolj nevarni za ostale v prometu. Sej je malo logična zadeva. To je taka obrževalna tekma, jaz temu rečem. Vsak poskuša svoj avto čim bolj spremeniti v tank, da gre potem na bojno polje. Vemo, da tank je boljš proti pehoti, ampak potem pehota gotovi, naredi večji tank. In potem večji tank je boljši proti malem tanku in tako naprej. Ta zadeva je zadnjih 20 let zgubila čist smisel. Včasih je bil konkreten avto težak mogoče tono, danes je pa 2 tone, tako, Če že nimate večjega, vam pa tega vzel. In mislim, po ene strani se razumem to, da hočemo biti varni, po drugi strani je pa tudi večina avtomobilov, ki jih danes na slovenskih cestah je narejena za 5 ljudi, spravo voznika pa 4, poprečju se pa vozijo 1,3 do 1,5. Uporabimo zmeri večje avtomobile za zmeri manj nas je avtomobilov, tako da je tak nekak paradoks, ki ga ne znamo čez dobro rešiti. Mogoče je tudi ta, nekak, da imamo občutek, da je ta vožnja zmeri bolj nevarna, ampak v bistvu je obratno. Prometna varnost se zboljšijo konstantno. Čeprav nas je več na cesti, več kilometrov naredimo, več avtomobilov imamo, pa se ta zadeva po celi Evropi in tudi pri nas nismo nič slabši, se zboljšuje. Je pa res, da zanj sem bral eno raziskav že manjškem starejšega datuma, 10 let stara, kakšno percepcijo imajo vozniki do sovoznikov, souporabnikov v prometu in Slovenci smo eni najbolj kritičnih do ostalih v Evropi. Zmeri mislimo, da so oni ostali zelo slabi vozniki. Kot ponavadi pa vsi mislimo zase, da smo nadpoprečno dober voznik. Tako da tle je ta zanimivost, s tem, da pa če pogledamo podatke o varnosti v prometu, pa spet nismo najslabši v Evropi. Daleč od tega smo nekje v mečkem boljši od poprečja Evropske unije. Tukaj je zanimivo še to, stereotipov o moških in ženskah v avtomobilizmu je kolikor hočemo, pa da ne zabredava preveč v to temo, morda le to, ženske povzročijo precej manj prometnih prekrškov in nesreč kot moški. Hrati pa so v nesrečah kot voznice in kot sovoznice, to je pa zaskrbljujoče, večkrat poškodovane kot moški. Dejstvo je namreč, da so avtomobili z vidika varnosti še vedno bolj prilagojeni moški zgradbi telesa. Tudi testne lutke sledijo moškemu telesu. Ja, to sem tudi jaz presenečen. Nedavno mislim, da je kolegica pisala sobotni prilogi o tej raziskavi in je res, v bistvu testne lutke so res nekak 95% moških probajo zajet. Ženske, ki so pa običajno malo manjše, pa jih pač stlačijo noter v tistih 95%. Res je, da so vsaj po teh podatkih, ki jih imam jaz, ženske boljše voznice povzročijo manj škode, pač relativno glede, koliko je voznikov, voznic na cesti. Ko pride do nesreče, so pa lahko, je večja možnost, da bojo one poškodovali, mogoče lik zaradi tega, ker so avtomobili zelo prilagojeni na njihova telesa. Preden skočiva v prihodnost, se vrneva v preteklost. Pravite, da promet v času vozov in koči ni bil nič kaj varnejši.
Ja, verjetno se nam ni zdel, ker ni bilo toliko tega prometa, da bi to zelo poseben problem. Nedavno sem gledal določen nek dokumentarec glede umrljivosti, pa glede poprečne življenjske dobe in v Evropi sredina recimo 18. stoletja je bilo pričakovana življenjska doba pri rojstvu 17-18 let. Jaz sem bil precej zgrožen, to sprav, da ljudje so umirali verjetno zaradi drugih stvari, ne zaradi tega, ker so se vozili z vozovi, ampak zdaj, ko smo nekako govorimo o nekaj 80-ih letih pričakovani življenjski dobi ob rojstvu, pa lahko opazimo določene zadeve. Je pa res, da v obdobju 70-ih let po celi Evropi, ne samo v Sloveniji, je bila smrtnost v prometu ogromna. Ne. Sprav za časa avtomobilov, mislim, da je neslavni rekord v Sloveniji je 735 mrtvih v enem letu, leta 1970. Ne. Pri tem, da je bilo mogoče z tretjino avtomobilov to, kar danes, avtocest pomeni zelo malo, ampak to pomeni vsak dan vsaj dva človeka mrtva. Ne. Ja, saj kot pravite, varnost se zelo izboljšuje. Zasledil sem, na primer, pri eni od avtomobilskih znamk, ki oglašuje oziroma komunicira tudi to, da je v enem od njihovih modelov smrtnost že nič. Torej, nobene zabeležene smrti, mislim, da celo v 10 ali 15 letih. Ja, ampak najbolj še avto tako dolgo časa, da so umrli dolg časa. In tudi to, če rečem, da se zadeva zboljšuje, to napomeni, da zdaj pa lahko vozimo, kjer hočemo. Dobro smo upravili svojo nalogo, zdaj pa lahko še boljše naredimo. Ne? Ja, ker zanašanje na varnost vozil je lahko dvorezen meč, ne? Se lahko preveč sprostimo med vožnjo, če mislimo, da smo v svojem avtomobilu popolnoma varni, ne? Ja, imam spet določeno anekdoto, mislim, malo povezano. No. Citroen DS je bil zasnovan tako, da si lahko domov prišel po treh kolesih. In nekak ena izmed bolj šaljivih razlag je to, da so pač francoski inženjeri nekako vedeli, da lahko francoskem avtomobilu tudi kaj odpade. In so ga zasnovali tako, da če mu pač odpade kolo, še zmer lahko voziš. Ne? Nemški inženjeri niso razumeli, da bi lahko nemško avtomobilo lahko odpadlo kolo ali pa karkoli drugega in pač niso tako zasnovali, ampak se vsi poznamo nemške avtomobile, ki ga že lahko pomankanje vode v posodi za pranje prednjega vetrobranskega stekla sprav ob živce in konča ob cesti. In s tem obživce tudi nas, ne? Ja, sodobni avtomobili, jaz sem zdaj nedavno zamenil avto, sem šel na nekaj novejšega in moram reči, da se pritožuje skozi, ali mu ni všeč hitrost, ali mu ni všeč po kateri strani vozam, tako zelo nadležni so sodobni avtomobili. Doktor Marko Kovač, ob koncu, kaj nas čaka v prihodnosti? Tudi z vidika seveda izpustov, pogonskih goriv, avtonomne vožnje in tako dalje. In pa tudi alternativnih trajnostnih prevoznih sredstev. Jaz mislim, da bomo šli v mogoče v nekoliko manjšo količino osebnih avtomobilov. Evropska avtomobilska industrija je svoj višek dosegla 2017 in zdaj zmanjšuje proizvodno tudi v drugih kontinentih, mogoče z izjemo Azije, Kitajske, recimo se zadeve, kar se količine avtomobila tiče, umirja. Tudi vemo, da demografsko nas bomo počas začeli, oziroma smo že nekako v neki ravnovesju. Verjetno smo že vsi kupili za dost količino avtomobila, tako da verjetno količina avtomobila ne bo več tako močno rasla, kot je do zdaj. S tem tudi pomeni, da bomo najbrž kar obdržali nekaj iz teh starejših avtomobilov. Ne. Ko se, recimo, neka statistika, ko sem jo gledal, da starejši vozniki imajo rajši starejše avtomobile, ker pač zadostuje njihovim potrebam, ko so ga kupili, ne vem, 20 let nazaj, je še zmer čisto redo za tist, kar rabijo. Ker se pa tudi družba stara, ne, naša družba, tu je zmeri starejša, bo ta segment najbolj zmeri bolj pomemben. Po drugi strani tudi vemo, da nad 80 let rabimo zdravstveni pregled, da bi imeli še naprej vozniški izpit. To bo najbrž v podočnosti naslednjih 20-30 let začelo vplivati, da bo potreba po drugačnem tipu prevoza ali javni potniški promet ali
prevoz na klic, nekaj podobnega. Elektrifikacija, po moje, v mestih bo preslej nuja, zunaj mest verjetno ne bo tako hudega prehoda. Slovenija je spet mečkem posebna, ker ima veliko teh manjših mest, pa veliko teh voženj, tam bi mogoče hibridi bili zanimivi, če bi hotel zmanjšati, recimo onesnaževala zraka, tudi poleg CO2, ampak predvsem onesnaževala zraka, ki so zelo pomembna, ker so zelo lokalna, ne. CO2 gre po celem svetu, ne. Ampak NOx PM, delci PM so ostanejo z nami in to je tist, zaradi katera kašljamo potem na kakšen slab deževen dan. Večina se mi pa zdi, da prehodi na boje tako siloviti. Omenja se leta 2035 s prepovedjo registracije novih bencinskih pa dizelskih goriv. Do takrat je še recimo 11 let, ampak mislim, da ponavadi skozi zgodovino tehnologije v avtomobilizmu se je videlo, da ni nekako teh zelo ostrih rezov. Ne. Tudi v določenem primeru, recimo, ko smo šli na neosvinčen bencin, ne. V določenem primeru smo zelo hiter prepovedali avtomobile, ki so potrebovali osvinčen bencin, ne. Pa ja, se je bilo nekaj kovcanje, pa nekateri, da to ni dobro, pa tako naprej, ampak potem se je ugotovilo, da mogoče pa par rešenih življenj, pa mogoče vse bolj koristnih, kar pa to, da se ventili veliko bolje mažejo s svincem, kot s čim drugim. Bomo leteli po zraku? Se bomo dvignili z ceste in kaj pa to? Zdaj, gleda to, da nedavna bila ta nezgoda od Boeinga, je bila kar grozljiva, tako sploh za unika so bili v letalu, tako da ne bi, ne vem, če bi si upal napovedati tole. Je prej za najbolj letečih avtomobilov, vsaj takih, da bi lahko vsakdo jih uporabljal, ne bomo videli, mogoče bojo par vaških posebnežav, nažalost moram se prav z namensko uporabljam to besedo, bojo uporabljali to zadevo. Konc koncev, že če pogledamo slovensko industrijo, gospoda Poskorola, Pipistrela, ki zna delati majhne in učinkovite letala, pa ni prav veliko ljudi, ki bi imeli tako letalo, pa je mogoče cenejše, kar bo avto letalo iz kakšne bolj znamenite ali pa razupite firme, ne. Mislim, da ljudje se ne odločajo za zelo take stvari, ki niso prav močno uporabne. No. Skratka, prihodnost za avtomobilizem je še. Dr. Marko Kovač, hvala vam za pogovor ob vaši knjigi Pospeševanje skozi zgodovino avtomobili med stereotipi in statistiko. Hvala lepa za pogovor. Spoštovane poslušalke, spoštovani poslušalci, poslušali ste Pogled v znanost. Oddajo sem vodil Žiga Bratoš, za zvok je poskrbel Franc Moder. Pogled v znanost.